Gospod predsednik, v soboto so v Avstriji na dvorcu Belvedere praznovali 55-letnico podpisa avstrijske državne pogodbe. Brez dvoma pomembnega dogodka za to državo, ki je pomenil pravzaprav vzpostavitev državnosti in dignitete Avstrije. Slovensko zunanje ministrstvo je preko svojega veleposlanika obvestilo oziroma opozorilo avstrijsko državo ob tej priložnosti, da določila avstrijske državne pogodbe, ki zadevajo pravice slovenske manjšine v Avstriji, še vedno niso izpolnjene. Dvojezični krajevni napisi na Koroškem so še vedno tako rekoč tabu tema in vlada na Dunaju vedno znova popušča skrajnemu nacionalizmu koroških nacionalistov. Ko Avstrijcem čestitam za njihov praznik, jih pozivam naj svojo politiko do manjšine napravijo bolj ljubeznivo. Hvala lepa.